Lepo pozdravljeni v oddaji Talent. V prvi oddaji vam bomo predstavili 23-letno naglušno modno oblikovalko in Miss Universe Saro Savnik. Sara Savnik je sluh izgubila pred 9 leti zaradi poka petarde. Kljub naglušnosti je uspešna modna oblikovalka in manekenka. V intervjuju z njo boste spoznali njen talent, oblikovanje oblačil in nakita. Najprej smo jo vprašali, kdaj in kako je začutila strast do risanja. Lepo pozdravljeni. V bistvu se je moja strast do risanja pokazala že v majhnih mladih letih. Zelo rada sem risala, vedno me je risanje sproščalo. In potem v bistvu sem nekako ugotovila, da mi je risanje takrat oblekc bilo zelo všeč. Že prej sem ustvarjala svoj nakit, tako da me je to ustvarjanje nakita pripeljalo do tega, da sem začela bolj risati, ker naprej sem si risala, kakšne obleke si jaz želim imeti. In ta strast, ta želja me je peljala do srednje šole. Takrat sem se odločila za srednjo šolo za oblikovanje v Mariboru. In takrat so mi v bistvu so odprle vrata. Lahko sem med poukom risala, učila sem se pravilnih modnih skic risati. Imela sem tudi odlično profesorico, ker nam je znanje podajala. Tako da takrat sem se še bolj zaljubila v risanje. Sari modno oblikovanje pomeni način življenja in poklic, ki jo spremlja vsak dan in vse povsod. Jaz imam vedno sabo v rokovniku nekaj papirjev, listov praznih, ker nikoli ne vem, kdaj se mi kakšna ideja utrne, nikoli ne vem, kdaj, ne vem, v zložbi vidim kakšen detajl ali pa v naravi, ko me kaj navdihne, tako da vedno nekako sem obkrožena z modo, če ne tako pa drugače. V bistvu je moda moj vsakdan. Če ne delam nekaj zase, če ne oblikujem, če ne ustvarjam, pa ne vem, pomagam prijateljcem pri urejanju garderobe ali pa čemu podobnemu. Tako da sem vedno nekako je moda zelo prepletena v mojem življenju. Sara nam je zaupala, kaj je pri modnem oblikovanju najpomembnejše. Pri modnem oblikovanju je najbolj pomembno, da to delaš s srcem, da je to tvoja res strast, da uživaš v tem, kar delaš. Jaz sem marsikdaj sem slišala očitke, ja pa se modni oblikovalci, sam hodite po trgovinah, šopingirate, nakupujete, pa rišete oblekce. V bistvu je daleč od tega. Mi moramo recimo za eno kolekcijo, da narediš, ne vem, recimo 10-15 oblečil, narisati tudi preko 200 skic. Se vse začne pri ideji, mogoče pri nalogi, ki jo dobiš, inspiraciji, kako potem to vse nekako nadgrajuješ, da prideš do izdelka. Tle je veliko takih majhnih faktorjev, ko se ljudje sploh ne zavejo, kako je dela. Samo recimo priprava kolekcije, recimo to, kar tudi zdaj pri meni nastaja, je nastajala pol leta, zdaj pa že pol leta delamo na izvedbi kolekcije. Sari je pri njenem poklicu najbolj všeč to, da je vedno nekaj novega, veliko novih izzivov, ter da z nasveti in izkušnjami lahko komu pomaga. Povedala nam je še, kaj ji daje navdih in zagon za delo. Veliko idej jaz dobim v naravi. Dostikrat se prav po idejo odpravim kam na sprehod, pa pridem domov, pa imam čist bistre misli in nove ideje. Včasih je to kakšna knjiga, ki jo preberem, včasih je to kakšen film, kakšna misel. Sploh ni pomembno, kaj je. Ampak vedno pa gledam in vedno pazim, da karkoli delam, ali je to nakit, ali je to oblačilo. Zmerom pomislim, a Sara, a bi tudi ti to nosila?
Moj nadaljni zagon mi dajejo tisti zadovoljni obrazi, ko ljudem nekaj pomagam, ko mi je res všeč, kar naredim. Zagon mi dajo tudi ljudje, ki mi, ne vem, pišejo na Facebook, pa dajo lep komentar, da so moje stvari in izdelke zelo všeč. Da se zanimajo za moje izdelke, da jih zanima, kaj počnem. To mi daje res velik zagon, veliko zagona, pa seveda družina, ki me pri tem podpira. Ne. Jaz moram reči, da imam veliko srečo, da nikoli nisem bila omejena, tudi ko sem se pri 15-ih odločila, da jaz grem pa zdaj v Maribor na srednjo šolo. Verjemite, da mojim staršem ravno ni bilo lahko, ampak so mi zaupali in so mi pustili, da razširim krila in poletim svojim sanjam naproti. Sara pri ustvarjanju lastnih kreacij in oblikovanju nakita ne sledi že uveljavljenim modnim trendom, ker raje sledi sebi. Najbolj pa je ponosna, da je v srednji šoli dobila naziv prve od treh najbolj nadarjenih oblikovalk leta 2009. Najbolj ponosna sem na mojo prvo kolekcijo, prvo modno revijo, ki je nastala v sklopu srednje šole kot zaključna modna revija. Takrat sem se uvrstila, sem dobila naziv prve od treh najbolj nadarjenih oblikovalcev leta 2009 in to mi je dalo res zagon in veliko mi je pomenilo, ker sem takrat še v bistvu nekako na začetku bila šele, stopala sem po tej modni poti in mi je res veliko pomenilo, da v bistvu, da sem že na začetku dobila neko tako priznanje. To mi seveda zelo veliko pomeni. Je pa res, da mi vsaka kolekcija, ki sem po naredila, ravno tako pomeni veliko. Saro smo vprašali, če bi se s svojimi talenti lahko preživljala. Jaz mislim, da ja. Če si nekaj res želiš, delaš s srcem, je lahko to tvoj način, oziroma je lahko to tvoje preživetje, lahko to tvoj kruh. Je pa res, da je v Sloveniji tega zelo težko, ker sami Slovenci ne podpiramo slovenskih oblikovalcev, rajši se spogledujemo s tujimi, veliko rajši imamo, če nam na oblačilu piše neka druga znamka kot slovenska, ampak mislim, da to ni prav, ker imamo v Sloveniji veliko dobrih oblikovalcev, ki so se že velikokrat izkazali in so pokazali, da so odlični. Tako da jaz mislim, da se jim dela zelo velika krivica. Ni pa za zamert, če kakšen mlad odide v tujino, ker vidi, da ima tam več prihodnosti, da lahko bolj izraža svoj talent. Meni je žal, da se to dogaja, ker vsazadnje sem tudi jaz, kar se tiče oblečil in nakita, malo pobegnila v sosednjo Italijo, ker enostavno v Sloveniji tak projekt ni bil možno speljati. Sara je lani spoznala italijanskega zlatarja Claudia Fortuno in z njim začela sodelovati. Oblikovala je namreč svoj prvi nakit. Je bila verižica prva, ki je nastala. Vse ima tudi svoj simbol, ima svoj simbolični pomen. Tako da sem vse v bistvu... Ni na ključi tle, ne. To, da imam tri delfinčke na verižici, je zato, ker so nekako... Sem želela prikazati moje tri družinske člane in manj se kdo reče, zakaj je okrog vratu, se nekaj zato, ker bi bili na prstu predaleč od mojega srca. Tudi zelo zanimivo je, da so, je kot drugi izdelk, so nastali tile čudoviti uhančki. Glede na to, da sem ravno zaradi poškodbe sluha toliko časa skrivala, tudi pol zaradi slušnega aparata, si zdaj kar večkrat spnem lase in pa pokažem uhane. Tako da
Ma, vse ima svoj smisel. Ne? Tudi oblikovalec, ko je oblikoval ta Klaudijo, je očitno že vedel, zakaj mora kaj narediti. Tako da, jaz sem res vesela in ko me čakam, da poslikamo še ostale kose nakita, ki zdaj pridno nastajajo. Sara nam je zaupala še, kakšne načrte ima za prihodnost. Moji trenutni plani in želje za prihodnost so predvsem, da se dokonča ta moja nova kolekcija. Poimenovala sem jo kar Sara. To pa zato, ker smo vsi že pri rojstvu nekako označeni s svojim imenom. To nas spremlja celo življenje, razen če si ga spremenimo. Ker mi je zelo všeč moj pomen imena, pomeni princesa, vladarica, kneginja. Želim, da se tako tudi počutijo vse ženske, ko bo oblekle moje oblačilo ali pa si nadele moj nakit. Jaz sem zelo vesela, da se mi je končno uresničila želja, predvsem pa, da so me opazili oblikovalci in zlatarji. Sara nam je za konec dala še nekaj nasvetov za vas, dragi gledalci. Vsem gledalcem in gledalkam želim, da ustrajate pri svojih željah, pri svojih sanjah in pri svojih ciljih, ki ste se jih zadali. Če radi ustvarjate, če radi rišete, če radi kiparite, karkoli ustrajate pri tem, kdo ve, mogoče bo to vaš poklic, mogoče samo hobi, s katerim si boste krajšali čas. Vsekakor pa ustrajate pri tej svoji ljubezni do ustvarjanja. Sari Savnik želimo še veliko uspeha v prihodnje in da bi o njej še veliko slišali. Hvala vam, drage gledalke in gledalci, za pozornost. Nasvidenje.